Sure. Nikita sa nisam objavljala. Mila sem posneti še en filmček, ki ne bi ga naložila zadnji dan ali pa predzadnji dan v letu 2018, ampak tega filmčka enostavno nisem imela moči zmontirati. Zdaj, tiste, ki me spremljate na Instagramu, že veste v bistvu, kaj se je zgodil, tiste, ki še ne, oziroma, ki me ne spremljate, mislim, da je fair do vas, da vam povem, da če ste z mano bile v vseh dobrih trenutkih, da vas vključim tudi zdaj, ki je nad mano črn oblak. V bistvu, kaj se je zgodil? Tri dni v Božiču mi je umrl dedek. Dedek, na katerega sem bila ful navezana in v bistvu zadnje tri leta skrbela za njega. V bistvu, čeprav je bil star, star je bil 89 let, je bilo vse nepričakovano, ker je bil v bistvu še na božični večeri čisto v redu in ja, je bilo res nepričakovano. V bistvu čisto v redu, kar se tiče glede na pretekla leta, kakšna operacija je imel. V bistvu je bilo pa tako, da sem šla jaz po njega v, na božičen dan po njega in po babico, da jo peljem na božično večerjo k moji sestri, kjer se je zbrala cela družina. In sta kot vedno prišla dol pred blok, to je bilo 24. Babica je že vsedla v avto. Jaz sem bila odspredi, dede je vedno sedel ob men. In je bil bolj počasen, a ne, pač ima palčko, imel palco za pomoč, da hod in je padel. Orang padel in spomnim se, kako sem se strašila, kako sem v bistvu zakričala, ker sem direkt videla, zdaj se mi kaj en bumerang, ta padec odvija pač pred očmi, a ne, in sem se tako odpela, tako ugasena avto, a si v redu. In v bistvu je bil v redu, imel je sicer veliko buško tukaj na kolku, ampak je vse lahko hodil, ga je bolel, res ni zgledal, da je pač karkoli zlomljena, ne. Tako da jaz sem ga pač še spraševala, kako je, zgledal je pač, da bo šlo, tako da smo šli pol naprej na božično večerjo. Ampak se je v bistvu potem začel malo slabo, mislim, slabo počutiti. Nisem slabo počutil, sam v bistvu on nikoli ni bil neki dolg časa po konca, ne, tako da je rekel, da bi šel domov. In pol sta ga pač fanta od moje sestre pospremila domov, ker živita v tretjem nadstropju in gre težko po stopnice, zdaj pa, ker je še imel to uteklino, bi pa sploh težko hodil, ne. In v bistvu, takrat smo ga tudi zadnjič videli. Babi me je klicala v četrtek, če gremo v trgovino, ker smo se že dlje časa pogovarjali, da gremo v trgovino, podarila za pač ta čas december. In jaz sem pač rekla, da ja, da lahko, smo se zmenili v bistvu v petek, da gremo v trgovino, a ne. In to je bilo to. In za večer, spomnim se, ura je bila ene 10, se me je začel grozen vrteti, res. Noro vrteti, jaz sem imela v bistvu že prej v preteklosti težave z vrtoglavico, slabokrvnostjo in na vsake tok se mi je to potem spet pojavljalo, ampak zdaj sem zdravo jedla, ampak ne vem, v glavnem, tok se mi je začel vrteti, da sem šla v bistvu takoj v poslo in se tudi premakniti nisem upala, ker sem imela tako grozno vrtoglavico. In pa sem v petek zjutraj vstala in v bistvu vrtoglavica ni bila še nič slabša, mislim, še vedno je bila isto intenzivna. In sem rekla, nič, grem zdravniku, zato ker so pač zdaj sledili prazniki in da ne bi šla na urgenco in se ful dolg čaka. Ne? In sem celo omotično pripeljala do zdravstvenega doma in pač dam izkaznico in vse.
In se usedem, a ne, ponavad sem jaz pol na telefonu, da hitrejš mine, nisem mogla niti pač na telefonu, ker sem je toliko vrtela, ne. In v tistem dobim klic. Klicala me je mami. Eva, si slišala? Takoj po njenem glasu sem v bistvu vedela, da se je zgodil nekaj hudega, ne, da mora biti nekaj ful hudega in pol mi je rekla, da je dede umrl. Noben v bistvu ni vedel, da sem šla jaz zdravniku, ker sem šla čist na hiter. In v čakalnici sem v bistvu zvedla in valjda, v tistem trenutku sem se pol pač kakor odreagiraš, ker zveš eno tako novico. Še zdaj bi se rada zahvalila, če gleda gospa, ki mi je pomagala, ki me parjela, ki me objela. Ful hvala. In pa je prišla sestra ven in je rekla, kaj je narobe, ne. In pa še zdravnice in pa so mi pač tam pomagali. Pa je prišel Rale po mene, a ne. In pa v bistvu se malo vse umiri, kakor ne dojamaš, čisto tako, ne dojamaš, da si nekoga zgubil, a ne? In pač me prisilil, da sem nekaj pojedla, a ne? Ker je res problem, če ne jem, bi se mi še bolj vrtela, ne? In pol sem dobila še en klic, da bojo pač dedija ob 4 odpeljali in če ga hočem iti pogledati. In jaz sem tako vedela, da ga hočem iti pogledati. Sva šla skupaj z Raletom do bloka od mojega babice in dedka in spomnim se, kako mi je bil srce in ko sem odprla vrata, sem najprej se gledala babico. Babico, njegovo ženo. Kako je to težko, ko vidiš nekoga, je toliko strd. Pač jaz ostali bomo že, ampak starejši ljudje, ki so skupaj 24 ur na dan, to je težko. In pa mi je pač babi rekla, da leži v sobi, a ne, in če bi ga videla in najprej sem mislila, da ne, ker pač videti človeka, ki si ga videl še 3 dni nazaj, živega in zdaj, ko pač leži, ni lahko, a ne. Ampak sem na koncu sem rekla, da hočem, da ga hočem še zadnjič videti in sem ga. Kako je bilo, pač ne bom opisvala, ker nima, mislim, ni potrebno, ne, ampak pač sem se poslovila od njega in zaradi vseh praznikov in vsega bo v bistvu pogreb šele v ponedeljek, čeprav je umrl v petek, kar je v bistvu še najbolj mučno to čakanje, ker toliko časa čakaš in v bistvu se pripravljaš na to, da se boš še zadnjič poslovil od njega. Tako da, če dovolite, upam, da vas nisem preveč zamorila, samo sem res hotla vas nekak, da ste z mano tukaj, da pač so tudi slabi trenutki, da tudi mi na videz, ki imamo popolno življenje, na videz, ki vi mislite, da imamo vse, da daleč od tega, da je tako, da se nam glih tako dogaja slabe stvari, da glih tako vse trpijo, samo da takrat tega ne pokažemo, a ne, in tudi v bistvu želela sem en tak spomin dedku narediti, tako da sem v bistvu jaz tudi napisala eno pismo, ki bi ga prebrala njemu, če bi imela možnost mu prebrati, imenuje pa se Pismo Ato v spomin. Jaz sem ga klicala Ato. Dragi moj zlati Atek, dolgo sem razmišljala, kako sploh začeti pisati to pismo. Toliko spominov me veže nate, na vaju z mamo, da je vse praktično nemogoče strniti na papir. Pa bom vseeno preizkusila.
zato ker vem, da poslušaš in hočem, da veš, kako neizmerno rada sem te imela. Spomnim se, kako sem se vedno razveselila, ko si prišel po mene v vrtec in sem lahko šla prej domov. S kakšnim veseljem si še vsako zimo s sestricami in mano sankace, da ne omenjam, da si pri 78 letih stal na smučkah. 78 letih. Je smučal. Kako srečen si bil, ko smo poletne počitnice preživele pri vama z mamo na Štajerskem. Kako ti ni bilo težko čakati tudi cel dan na sončku na bazenu, da smo se mi, tvoje najdražje vnukinje, kopale. In veš, tvoji sendviči so bili po vseh aktivnostih najboljši. Spomnim se, da sem imela v osnovni šoli nalogo, da izdelamo ptičjo hiško. Vsa zaskrbljena sem razmišljala, kako bom to naredila. Drug dan, ko sem prišla na obisk, me je izdelana čakala na mizi. Detka, kot si ti, si vsaka nukinja, lahko samo želi. Ni bilo stvari, ki je ne bi znal popraviti in je narediti praktično iz nič. Prav nič ti ni bilo težko in z veseljem si vsakomor priskočil na pomoč. Ura življenja pa se je počasi ter neizbežno iztekala. Iz leti sva zamenjala vloge. Ni bilo dneva, da se mi ne bi zahvalil za pomoč in v očeh ter stisku roke sem videla, kako hvaležen si. Pripovedoval si mi zgodbe iz časov vojne. Takrat sem te občudovala in z zanimanjem poslušala tvoje pripovedovanje, čeprav sem nekatere slišala že večkrat. To leto, 23. marca, bi imel veličastnih 90 let. Večkrat smo se pogovarjali, kakšen žur bomo naredili, a življenje je na preveliko žalost hotelo drugače. Tolaži me misel, da te konec ni pretirano bolel in da ti zdaj nikoli več ne bo slabo in da se ti nikoli več ne bo vrtelo. Tvoja največja skrb je bila, kaj bo z mano. Babico, s katero sta lani obeležila diamantno poroko. 60 let. Vajin zakon mi je in nam je lahko samo za vzor. In naj te pomirim, da bo mama imela vse, kar bo potrebovala. Predvsem pa naš čas in prijaznost, kar danes šteje največ. Dedi. Moj dobrosrčni dedi, kako prijazen si bil do vseh, kako spoštljiv, kako uvideven in kako vljuden. Ko bi bilo več takih ljudi, kako zelo te pogrešam in kaj vse bi dala, da bi šli lahko še zadnjič skupaj na kosilo, še zadnjič skupaj v trgovino, da bi mi še enkrat ponosno povedal, katere hribe vse sta z babi prihodila, da bi še zadnjič poslušala tvoje vojne zgodbe in da bi te lahko še vsaj enkrat objela. Dedi. V ponedeljek te pospremimo še zadnjič na tvoji poti. V mojem srcu si in boš zavedno. Počivaj v miru.